Rom pom pom, šolo radi bi šli, rom pom pom, nam se strašno mudi, rom pom pom, kje učenci ste vsi, radi z vami bi bili, ja. Jaz pa ti, pa tale računalnik, jaz pa ti, pa vsi smo čisto zmešani, jaz pa ti, da rekli bo to končno, zdaj pa vsi v šolo boste šli. Prvi teden zdel se, kot da je dopust že, zdaj pa vsi nestrpni, v družbo radi šli bi. Dragi vsi učenci, ukazov se držite in še kakšen mesec izolaciji zdržite. Roke razkužujte, kašljajte v rokavčke, prijatelje poglejte, vključite si Skype. Zoom in Viber, Snapchat in pa Facebook fora, naša je rešitev in naj konča se mora.